pa dobili nekoliko drugačno svetovno prvenstvo. Znanstveniki po vsem svetu se zagrizeno kosajo, kdo bo prvi iznašel cepivo proti koronavirusu. S tekmovanja se nam oglaša naš posebni poročevalec. Dragi prijatelji, res je, športno dogajanje po svetu je skoraj povsem zastalo, vendar imamo srečo, da se vam lahko oglasimo z prizorišča enega najbolj napetih in razburljivih tekmovanj, svetovnega prvenstva v iskanju cepiva proti koronavirusu. Tekmuje veliko število strokovnih ekip, naj vam predstavimo le tiste, ki imajo trenutno najboljši vmesni čas. Kitajski znanstveniki bodo zdaj začeli prvo fazo kliničnega testiranja cepiva proti koronavirusu. Nanj že čaka 108 prostovoljcev, starih od 18 do 60 let, ki bodo dobili različne odmerke. Dobro bi bilo, da se kandidati ne bi bali injekcij. Za mnenje o dogajanju, povezanem s cepivom, pa smo po videoklicu vprašali koronavirus. Tudi on nosi masko, da se ne bi okužil sam seboj. Gospod koronavirus, ali spremljate svetovno prvenstvo v iskanju cepiva proti vam? Očitno koronavirus zadeve ne jemlje preveč resno, ampak tekmovanje se nadaljuje. Pridružila se je tudi ekipa Združenih držav Amerike. Z informacijsko RNA poskuša kodirati površino virusa, sliši se zelo učeno in zelo spodbudno. Vsak virus ima namreč del površine nekoliko drugačen, zato moramo razviti cepivo, ki bo delovalo natanko proti temu koronavirusu. V 7 državah po Evropi pa na 3200 posameznikih že klinično preskušajo 4 poskusne metode zdravljenja koronavirusne bolezni 19. Kaj je to klinično preizkušanje? To je raziskava, s katero pri bolnikih in zdravih prostovoljcih preizkušajo, kako varna in učinkovita sta zdravilo in postopek zdravljenja. Kitajska je spet na prvem mestu. Prostovoljci so se opogumili in že dobivajo zdravilo. Kako razburljivo, tekmovalni duh narašča. Pravi trenutek za vprašanje našemu gostu. Kaj menite o obetajočih izsledkih kitajskih znanstvenikov? Očitno ni najbolj zadovoljen. Japonski znanstveniki pa že ubirajo bližnjice do cepiva. Je to v skladu s tekmovalnimi pravili? Ponujajo svoje že uveljavljeno cepivo proti gripi, ki lahko pomaga tudi pri koronavirusni bolezni 19. Nekatere države, na primer Italija, ga bodo sprejele in z njim skušale pomagati bolnikom. Tudi slovenski znanstveniki se močno trudijo in preizkušajo izvirne metode pri razvoju cepiva, ne da bi pri tem uporabili celice virusa. In kdaj lahko pričakujemo razplet tega razburljivega tekmovanja? Predstavniki Svetovne zdravstvene organizacije pravijo, da si lahko prve oprijemljive rezultate raziskav obetamo proti koncu leta ali še malo kasneje. Koronavirus pa lahko tudi mutira, kar pomeni, da lahko malce spremeni svojo obliko. V tem primeru bo treba raziskovati znova. Ampak upati moramo na najboljše. Zato navijamo za znanstvenike in jim želimo veliko uspeha pri njihovem dragocenem delu.